Lepo pozdravljeni v julijski oddaji Čista umetnost na Ptujski televiziji PTV. 9. junij je Mednarodni dan arhivov. Tega so z dnevom odprtih vrat zaznamovali tudi v zgodovinskem arhivu na Ptuju. Eden od načinov za prepoznavanje zgodovinskega arhiva na Ptuju in njihove dejavnosti, predvsem v lokalni skupnosti, so dnevi odprtih vrat. Na njih so ob spoznavanju dejavnosti obiskovalce popeljali po depojih in na začetku je dr. Dejan Zadravec za zbrane izpeljal javno vodstvo po razstavi Metamorfoze delov ptujskega mestnega jedra v zadnjem stoletju. Razstava je sicer bila postavljena že v lanskem letu, ampak glede na vse te ukrepe, ki so veljali, še ni bilo možnosti javne predstavitve. Prav tako pa omogočamo vsem zainteresiranim, da pokukajo v naše arhivske depoje. V ustanovi skrbijo za različne vrste gradiva, s pomočjo katere je moč spoznati zanimive zgodbe o preteklosti. Ena izmed najpomembnejših nalog družbe je tudi ta, da se ukvarja z svojo kulturno in zgodovinsko dediščino in da jo seveda varuje za bodoče generacije. In v to dediščino seveda spada tudi pisna kulturna dediščina. In strani države smo arhivi poklicani, da to dediščino tudi varujemo. Mi seveda poudarjamo tako pravni pomen dokumentov in pa za zgodovino, se pravi za zgodovinski spomin. K nam hodijo dve vrsti uporabnikov. Tisti, ki potrebujejo dokumente, s katerimi nekaj izkazujejo, naprimer kakšna gradbena dovoljenja, sodni spisi, izpisi iz spričeval in podobno. In pa na drugi strani v našo arhivsko čitalnico, tja pa prihajajo raziskovalci, študentje, ko pač na podlagi teh dokumentov ustvarjajo oziroma prihajajo do nekih novih ugotovitev. V Ptujskem zgodovinskem arhivu imajo v depojih shranjenega za približno 4 km gradiva. To gradivo mora biti hranjeno pod posebnimi pogoji. Pred selitvijo do leta 2012 je zgodovinski arhiv na Ptuju domoval v Dominikanskem samostanu, kjer pogoji niso bili primerni za hrambo. Potem nam je vmes gradivo še napadla v enem delu plesen in to je bil potem ključni alarm, da so se tudi na Ministrstvu za kulturo zadeve začele premikati in tako je potem v končnem izboru prišla na vrsto tale stavba, bivša vojašnica, kjer so pričeli z deli leta 2010, 2012 pa smo se na to preselili v te prostore. V arhivskih skladiščih mora vladati posebna temperatura oziroma posebni klimatski pogoji in sicer relativna vlaga je priporočena med 45 in 60% in pa temperatura med 15 in 18 stopinjami. V naših depojih, v vsakem od depojev imamo tudi posebne merilce, na katerih lahko spremljamo trenutno temperaturo in vlago in kakorkoli iz prej omenjenih parametrov ta temperatura oziroma vlaga zaniha, naša klimatska naprava, ki jo hranimo v mansardi, objekta premeša zrak in tako ponovno uravna te klimatske pogoje. Zgodovinski arhiv na Ptuju se je predstavil ob dnevu odprtih vrat in deluje pod zanimivim sloganom Resnice preteklosti hranimo za dejstva prihodnosti. V Dominikanskem samostanu na Ptuju pripravljajo pester izbor glasbenih dogodkov. Eden izmed izstopajočih je bil dogodek z muziko o vinu in ljubezni. Pod oboki na hodniku Dominikanskega samostana na Ptuju smo bili priča posebnemu večeru, na katerem sta bila v glavnih vlogah Jernej Dirnbek in Davor Klarič. Z muziko o vinu in ljubezni je projekt članov zelo popularne skupine Mi 2. Ta sta pred 3 leti na oder postavila svoj kantavtorski glasbeni kabare oziroma humoristični koncert. Tega sta Jernej Dirnbek in Davor Klarič predstavila ptujski publiki, ko sta zaigrala in zapela nekatere pesmi skupine Mi 2 ter izpovedala tudi nekaj zelo zabavnih zgodb. V preteklem mesecu so v Slovenskem narodnem gledališču Maribor podelili nagrade 57. festivala Borštnikovo srečanje. Kar nekaj nagrad je na tem velikem festivalu prejelo mestno gledališče Ptuj. Osrednji slovenski gledališki festival Borštnikovo srečanje je bil v letošnji 57. izvedbi zelo bogat in še obsežnejši kot pretekla leta.
Strokovna komisija je pregledala številne izjemne predstave in glavno nagrado je prejel škofjeloški pasijon. To je največja nagrada, ki jo lahko v slovenskem prostoru dobiš, letos še posebej je velika, ker je bil festival največji do sedaj. 16 predstav, ki so se nabrali v leto in pol, ker se je termin Borštnika premaknil in med temi odličnimi predstavami odnesti zmago je za naše gledališče res veliko veselje in velik ponos. Predstava je nastala v koprodukciji Prešernovega gledališča Kranj in Mestnega gledališča Ptuj. To je tako, gledališče se združujemo, ker tako združujemo sredstva in tudi, ker je šlo za večjo predstavo, tako mi, ki nimamo zaposlenih igralcev, pridobimo igralce. Jernej Lorenci, pa kot režiser, je pa, jaz bi rekel, naš stalni sodelavec, tako da mi smo pripeljali režiserja, ekipo, Kranj je dal igralce in smo skupaj ustvarili to resnično izjemno predstavo, ki je zdaj zmagala že na treh festivalih. Na mednarodnem festivalu Viminacijum, na tednu slovenske drame odnesla vse štiri nagrade in pa zdaj na tem festivalu Borštnikovega srečanja glavna nagrada, pa še nagrada za glasbo, pa še dve nagradi za predstavo Vsi ptice, tako da res smo veseli. Škofjeloški pasijon pa je najstarejše ohranjeno dramsko delo v knjižni slovenščini iz začetka 18. stoletja. Na svoj vrsten način ga je priredil režiser Jernej Lorenci. Pravijo, da gre za intimni spektakel, gre pa za uprizoritev najstarejšega slovenskega besedila, ki je zdaj staro že 300 let in smo ga tudi pripravili ob 50-letnici tedna slovenske drame in 25. obletnici delovanja mestnega gledališča Ptuj. Gre za zgodovinsko dramo o Kristusovem trpljenju, ampak ta predstava je pa sodobna interpretacija tega in je v bistvu narejena zelo zgoščeno z šestimi igralci, ker tisto je drugače napisano kot procesija, kot ta pasijonska procesija. To pa je tukaj narejeno kot res en tak intimno potovanje v globino človeka. Škofjeloški pasijon je prejel že kar nekaj nagrad in ta nova uprizoritev bo ponovno na ogled to jesen v mestnem gledališču na Ptuju. V zasebni glasbeni šoli v samostanu Svetih Petra in Pavla so pred kratkim izvedli koncert zaključnih letnikov šole. Več o tem koncertu in delovanju šole v minulem letu pa sledi v naslednjem prispevku. V refektoriju Minelitskega samostana na Ptuju je na slovesnem koncertu zaigralo 13 učencev zasebne glasbene šole v samostanu Svetih Petra in Pavla. 7 jih je zaključilo program nižje stopnje, ki se izvaja 6 let in ne nadaljujejo šolanja, medtem ko jih je 6 zaključilo 8-letni program višje stopnje. Namen tega zaključnega dejanja našega skupnega pa je predvsem s hvaležnostjo in medsebojno zahvalo zaključiti druženje, ki nas je 6 ali 8 let zelo bogatilo. Učitelji sprejemamo to resnično kot darilo. Torej tudi učenci nas vse skozi poučujejo, mi se veselimo, ko spremljamo njihovo osebnostno rast, zagotovo seveda tudi rast v glasbi. Zahvalimo se staršem, ki nas vsa ta leta morajo podpirati tako pri prevozih, kakor tudi pri pomoči pri vadenju. Torej zelo smo se potrudili, da smo pripravili za učence, za vsakega posebej, vsak mentor, eno lepo zahvalo v smislu opisa njihovih osebnostnih kvalitet in čustveno smo se pravzaprav zelo lepo poslovili, kar se mi zdi odlična popotnica za te mlade, ki vstopajo v svet in smo jih tudi odposlali pravzaprav z mislijo, da glasba lahko spreminja svet prav zaradi tega, ker absolutno lahko spreminja ljudi in naj gredo torej v svet, na njih je zdaj, da ga spreminjajo, pa naj to počnejo čim pogosteje s petjem, igranjem in plesom. Šolsko leto 2021-2022 zaključujejo v glasbeni šoli s polnim zadovoljstvom, saj so realizirali zastavljene cilje in programe. Veseli, ker smo lahko realizirali zelo odlično vse naše tradicionalne projekte, recimo. To je zelo, zelo krasen gala koncert, ki ga vsako leto pripravimo za tekmovalci naših mentorjev. Letos smo se
udeležili tekmovanj državnega in mednarodnih z 12 učenci in z njimi si priigrali, oziroma učenci so si priigrali, pa seveda pod budnim očesom mentorjev in korepetitoric, 13 zlatih plaket, 3 bronaste in 2 srebrni, tako je bilo, ja. Potem bomo še pripravili zaključni koncert orkestrov, to se bo zgodilo v tem tednu, seveda tudi ta tradicionalni koncert zaključnih letnikov in se že veselimo glasbe v kloštru. Po svojih glasbenih poteh že leta zastopajo v zasebni glasbeni šoli v samostanu svetih Petra in Pavla, v katerih imajo 20 zaposlenih, ki so v šolskem letu 2021-2022 poučevali kar 210 učencev. Po uspešni lanskoletni razstavi Trije v Mariboru so v preteklem mesecu v Mihličevi galeriji pripravili otvoritev te razstave tudi za Ptujčane. Zdravko Luketič, Igor Orešič in Gerhard Plaške so že nekaj let dobri prijatelji in se tokrat predstavljajo skupaj s svojimi deli na ptujski razstavi, poimenovani Trije. Slovenska slikarja ustvarjata v tehniki akrila na platno, medtem ko je avstrijski slikar akvarelist. Zanimivo je, da vsi trije na nek način v svojih delih, čeprav so likovno, tematsko, pa tudi zelo tehnično različna, ampak skupno jim je neko poglabljanje v prostorsko iluzijo, se pravi ta globinsko prostorska iluzija jih mami in tukaj ne gre samo za neko čisto, bi rekel, to fizično prostorskost, ampak za duhovno poglabljanje. Skratka, vsi trije se s tem, ko se v prostor poglabljajo, hkrati poglabljajo tudi v neko duhovno prostranstvo, v onostranskost, bi lahko rekli, vsi trije. No in to je tista stična točka, bi rekel, ki jih nekako druži, vsaj po likovni plati, drugače pa so spletli prijateljske vizi in zelo radi skupaj razstavljajo. Zdravko Luketič tokrat na Ptuju predstavlja slike metuljev. Metulje ima posebno metuljevo sporočilo, poleg pisanosti, da dva krila povezuje trup in eno brez drugega ne more leteti. In to je kot moški, ženska, in ljubezen kot trup jo povezuje, da lahko drug z drugim živita in poletita v nove prostore zadovoljstva. Isto je tudi v vstajenju. Metulje je tudi simbol, da je najprej požrešna buba. Ko žre, sploh ne dojamemo, v kaj se bo pozneje razvila. In ko poleti, vidimo, ne, da pride čisto v novi svet, tako kot bi rekli po izročilu, biblično stajenje v tisto nebeško nesmrtnost. Tako metulj nastane iz bube in poleti v ta pisani svet. Na te razstavi me to posebej nagovarja in vedno znova se k tej tematiki vrača. Igor Orešič je arhitekt, slikar in pianist, ki na Ptuju predstavlja svoja najnovejša dela. Tokrat se me dotaknila tale Ukrajina in večji del tega cikla, ki ga zdaj razstavljam, je povezan z Ukrajino. To ima naslov, ne? Obtožujemo begunci in podobno se boste videli tudi zgore. Ne? Tako. To je, vedno imam ena tema je, ki jo imam zelo rad, to je povezana z glasbo. Ker sam sem povezan tudi z glasbo, s klavirjem in rad rišem instrumentaliste, pa povezano z glasbo. Ne? Ta me navdihuje. Ne? Razstava Trije je v Mihličevi galeriji na Ptuju bila na ogled ves pretekli mesec. Okrog 160 slovenskih muzejev, galerij in ostalih kulturnih ustanov je minuli mesec brezplačno za oglede odprlo svoja vrata. To so storili v sklopu poletne muzejske noči. V Pokrajinskem muzeju Ptuj Ormož so se pridružili vseslovenskemu projektu poletne muzejske noči. Na Ptujskem gradu so pripravili brezplačen vstop v muzejske zbirke, grajski vrtiček z delavnicami za družine in predavanje iz cikla v preplet niti vtkane zgodbe ob 40-letnici delovanja prve konzervatorsko-restauratorske delavnice za tekstil v Sloveniji. Naslov predavanja je bil povrnjena lepota tapiserij iz Aubusona in ga izvedla doktorica Eva Ilec.
20. edicijo projekta je na Ptujskem gradu zaznamovala množična udeležba. 20. edicijo projekta je na Ptujskem gradu zaznamovala množična udeležba obiskovalcev iz Slovenije in tudi iz tujine. Kot ugotavlja, letos je 20. poletna noč za povrstjo že, torej vsako leto 3. soboto v juniju poteka. No in letos je tudi rekordno število institucij in drugih organizacij, ki sodelujejo. Poletna muzejska noč je v prvi vrsti tudi odlična promocijska akcija, torej na ta dan odpremo svoje vrata do 24. ure, zbirke, razstave in vse ostalo je na ogled brezplačno. Dodana vrednost so spremljevalni programi. V našem primeru letos dajemo poudarek oziroma ponovno opozarjamo na 40. obletnico restauratorskega konzervatorskega atelija za tekstil, prvega tovrstnega v Sloveniji. Poleg tega seveda smo pripravili program tudi za otroke, družine, program v Grajski vinski kleti, predstavlja se projekt Ister in tako naprej. Direktor Pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož dr. Aleksander Lorenčič je ob robu poletne muzejske noči podal tudi zadovoljstvo z obiskom njihovih muzejev in galerij v prvih mesecih leta 2022. Lahko pa povem, da smo tudi sicer letos po dveh letih manjšega obiska, vemo zaradi korona razmer, ponovno beležimo izjemno lepo obiskanost, lep obisk. Izjemno veliko imamo napovedanih skupin, tako da, kot sedaj kaže, se bomo ponovno približali številkam iz leta 2019. Poletna muzejska noč je bila največja promocijska akcija slovenskih muzejev in galerij, katera je tudi na Ptuju zelo dobro uspela. V strokovnem delu poletne muzejske noči so pripravili predavanje doktorice Eve Ilec. Na Ptujskem gradu je na ogled kar nekaj tapiserij in ena izmed izstopajočih je tapiserija iz Aubussona. V slednji je doktorica Eva Ilec pregovorila v slavnostni dvorani na predavanju z naslovom Povrnjena lepota tapiserij iz Aubussona. Cojšnje predavanje bo predstavilo restauratorske posege, torej kaj vse je bilo potrebno postoriti, da smo povrnili lepoto tej francoski tapiseriji iz konca 17. stoletja. Ponovni restauratorski postopki na tapiseriji so se izvajali kar nekaj let. Tapiserija je bila nekoč že restaurirana, restaurirana je bila z tehnološko slabšim materialom in tudi po tehniki tkanja ni bila dobro restaurirana, tako da smo mi te popravke v nekaj meri odstranili, določene stvari smo pustili, tako da smo tapiseriji povrnili spet tisti prvotni videz in da ta material, ki je bil vnešen pred mnogimi stoletji, ki ni estetsko moto originalnega videza tapiserije. Eva Ilec je nakratko tudi opisala tapiserijo iz Aubussona. Baročna tapiserija z figuralnim prizorom v arhitekturi je datirana nekje v konec 17. stoletja. Stkana je bila v Franciji, v kraju Aubusson, to je v centralni Franciji, in odkupljena je bila leta 1996 v galeriji Ažbe v Ljubljani, takrat kustodinja v Ptujskem muzeju, dr. Marjeta Cilinički, si je prizadevala za odkup te tapiserije in s tem smo obogatili našo bogato zbirko tapiserij na Ptujskem gradu. Letos obeležujemo 40 let delovanja prve konservatorsko-restauratorske delavnice za tekstil v Sloveniji, ki deluje pod okriljem Pokrajinskega muzeja Ptuj-Ormož. Naš konzervatorsko-restauratorski oddelek je gledano v celoti, seveda danes ne govorimo samo o oddelku za tekstil, je zagotovo eden od najbolj prodornih, eden najbolj poznanih in tudi eden, lahko rečem, tudi kar se tiče kadrovsko in kar se tiče znanja z področji, eden izmed boljših določenih, na določenih področjih pa zagotovo vodilni v Sloveniji, verjetno tudi v mednarodnem prostoru. Ob 40-letnici delavnice za tekstil so pripravili cikl treh predavanj pod skupnim naslovom V preplet niti v tkane, na kateri so o tapiserijah spregovorili dr. Marjeta Ciglenečki,
dr. Nadja Zgonik in dr. Eva Ilec. Konec junija se je na Ptuju novič počel projekt Kino brez stropa. Na otvoritvi so predvajali film Elvis, predstava pa je bila razprodana. Vsako poletje nas mestni Kino Ptuj razvaja s filmskimi projekcijami na prostem v sklopu projekta Kino brez stropa. Letošnja 13. edicija je drugo leto zapored umeščena na dvorišče za mestnim Kinom Ptuj. Na tej lokaciji pa bodo ljubitelji filmov lahko uživali na popolnoma sproščen način. Moram povedati, da letos, tako kot ste rekli, že drugič na tem prizorišču in to ravno z tega vidika, ker je lanskoletna izkušnja bila odlična. Filmski program smo razporedili čez celo poletje in tako nameravamo tudi letos. Kot vidite, ne, današnja otvoritev je razprodana, tako da smo veseli. In kakšna je razlika, ste vprašali, razlika je, vidim v tem, da letošnji Kino brez stropa je posebno v tem, da več ne veljajo dobeni tisti čudni ukrepi povezani z zdravstveno epidemijo in verjamem, da bodo ti ukrepi tudi odšli iz naših misli in da bodo misli odprte za filmske, za filmska doživetja in verjamem, da bo filmski Ptuj zaživel na Ptuju v polni meri, kolikor se da. Tako da vljudno vabljeni tudi vse ostale dni na naše dogodke in na Kino brez stropa. Na otvoritvi tradicionalnega projekta je zbrane pozdravila vodja mestnega Kina Ptuj Nina Milošič. Za glasbeni uvod je poskrbela Yesterday Banda in za gostinsko ponudbo Kavarna Bodi. Šlo je za čudovit filmski večer. Prednost tega prizorišča, dvorišča za kinom je to, da lahko v kinih, v filmih, filmskih projekcijah na prostem uživamo vse poletje, vse petke, sobote in nedelje prav do konca avgusta. Tako bo tudi letos, čaka nas pester spored, na katerem bo za vsakogar nekaj, tako da bo veselo. V filmskih projekcijah bomo lahko tudi to poletje ob izvrstnih filmih uživali vse petke, sobote in nedelje do konca meseca avgusta. Želimo si, da Ptujčani to možnost izkoristijo. Malo mest v Sloveniji ima to možnost, da ima letni kino prav vse poletje. Zraven tega pa še samo opozarjam, da so projekcije tudi v dvorani, se pravi zraven teh poznih večernih projekcij, ko je tema, ko lahko projektor zabrni zunaj. Bodo v petkih, sobotah, nedeljah tudi projekcija ob 19. uri, ker pa bo program namenjen večinoma družinam in otrokom. Na otvoritvi Kina brez stropa je bil tokrat na sporedu film Elvis. Režiser slednjega je Baz Luhrmann in gre za izjemen film o Elvisu Presleyju. To je nova glasbena biografska drama o seveda legendi, svetovni glasbeni legendi. Nisem je še videla, zato ker so producenti in distributeri zelo skrivnostni in ne dovolijo praktično nikomor gledati tega filma naprej, tako da bomo videli, kaj nas čaka. Prvi odzivi kritikov z festivalov pa so sicer mešani, ampak mislim, da nas čaka glede na prebrano nek čustven film, nek pogled v ozadje Elvisove zgodbe. Šlo je za izredno zgodbo o kralju rock'n'rolla, ki je pritegnila v kino na prostem številne obiskovalce. Za te organizatorji pripravljajo skozi celotno poletje številne odlične filmske projekcije, ki si jih boste lahko ogledali v posebnem ambijentu pod zvezdami na dvorišču mestnega Kina Ptuj. Zaključili smo tudi tokratno mesečno oddajo Čista umetnost na Ptujski televiziji. Do prihodnjega meseca pa nasvidenje.